V teoriji je GLB idealen avto, zato ker ne ponuja vsega po malem, ampak vsega v izobilju. To je v teoriji. Kaj pa v praksi? Preverimo. No, kaj je GLB? No, v prvi vrsti je 7-sedežni družinski prostornež. Je tudi terenec, seveda. Je mestni okretnež, je udoben avtocestni poslovnež, je tehnični modernež in, če želite, je lahko celo dinamičen. No, sliši se preveč dobro, da bi bilo res, ampak dajmo tokrat že kar takoj na začetku odgovoriti na osnovno vprašanje. Je res tako dober, je res tako vsestranski? In odgovor je ja. No, že res, da je tako kot vsak vsestranski avto tudi GLB nekoliko kompromisen. Ampak nekako se zdi, da je vsak kompromis kar nekako enostavno sprejemljiv. In poglejmo te sprejemljive kompromise najprej na primeru prostornosti. Če je razred B tisto, kar smo imeli radi pred leti, torej družinske enoprostorce, no potem je GLB tisto, kar imamo radi danes v dobi SUV-jev. Ampak najbolj pohvalno pri vsem tem pa je to, da je GLB tudi kot SUV ohranil vse tisto, kar je ponujal nekoč, se pravi kot enoprostorec. No, na sredino klopi druge vrste sem namestil otroški sedež za mojega 3-letnika, pa se najstnika na teh stranskih sedežih nista prav nič pritoževala. In tudi jaz imam nad glavo dobrih 10 cm prostora. No, z mojimi 175 cm pa zadaj ne smem. Vam pokažem zakaj. So it's nothing to do with average of height or something like that. It's just like because of safety reasons. And the 1.68 m is just a simple answer. It's the height of the crash test dummy we used for the safety. O, poglej, USB tudi za zadnja potnika. Je pa tukaj zadaj sedel moj najstniški sin in po koncu vožnje je sedenje tukaj zadaj všečkal. Ampak saj vemo, čemu so namenjeni ti zložljivi sedeži v zadku. No, zato, da na tekmo lahko peljemo še sosedova mulca. Nikakor pa ne zato, da bi jih redno uporabljali. Če drugega ne, zato ker potrebujemo prtljažnik. In če imamo v uporabi 7 sedežev prtljažnika, bore malo. No, prtljažnika v osnovi za 570 litrov, če imate 5-sedežnega GLB-ja. V tem 7-sedežnem ga je za 500 litrov. Se pravi, manjka tisto, kar bi bilo sicer v dvojnem dnu. No, po našem mnenju je prtljažnika razmeroma dovolj, sploh zaradi tega, ker je dovolj kocka, kar bo ustrezalo tudi vaši kletki za vašega psa. Ugaja tudi, da je prtljažnik moč povečevati s pomikom zadnje klopi in pa, da so sedeži deljeni v razmeru 40-20-40. Ampak po našem mnenju je bolj pomembno, da GLB vso to prostornost in praktičnost ponuja v razmeroma majhni evropski embalaži. Namreč večja Mercedesa, ki ponujata 7 sedežev GLE in pa GLS, sta nekako delana bolj po meri ameriških velikih cest, sta bolj glomazna. No, udobja je le pretek, je pa seveda doza tega udobja odvisna od tega, kateri vozni program izberete. Zelo pohvalno je to, da so vozni programi med seboj precej različni, se pravi, komfort je res komforten, šport pa
precej dinamičen. Je pa res, da se kompromis najbolj čuti prav pri dinamičnih voznih lastnostih. Namreč v ovinkih se vseeno pozna, da je GLB kockasto oblikovan in da fizika dela pač svoje. Ampak seveda, zdaj govorimo že jezik razvajenih, tistih, ki bi imeli vse. Visokohitrostno avtocestno križarjenje pa mu zelo ustreza. Avto je zelo stabilen, zelo suveren in tudi hrupa je pri tem razmeroma malo. No, na ceniku je močnejši dizelski motor za 3000 evrov dražji od šibkejšega, ampak v resnici med vožnjo smo kvečemo pogrešali še kakšnega konjička, kot pa da bi bil kakšen preveč. Razmišljamo o tem, da bi skoraj raje imeli bencinskega GLB-ja, predvsem zaradi zvoka, zaradi rohnenja, zaradi ropotanja dizelskega motorja. A zato pa je bila poraba relativno nizka, med 6,5 in 7 litri smo se nekako vozili. Kaj pa GLB kot terenec? Nobeno naključje ni, da GLB izgleda kot mali razred G, se pravi kot oglatež. No, naš testni primerek ni bil opremljen s kakšnimi terenskimi pripomočki, naprimer z elektroniko za spust po strmini ali pa zaporo sredinskega diferenciala. Glede na izkušnje iz prve vožnje lahko vsekakor zagotovimo, da se GLB vse posod tam, kjer se sme v Sloveniji voziti po terenu, da se bo kar dobro znašel, da praktično ne bo obstal. Tam, kjer bi ga pa vozili profesionalci, tam bo verjetno našel kakšno zagato. Ampak v resnici profesionalci verjetno tako zelo šminkerskega avtomobila ne bodo izbrali. No, preizkusni primerek stane kar dobrih 65 000 evrov, kar je na nek način nekakšna normalna pričakovana vrednost za tako šik vozilo takšnega cenovnega ranga. Ampak mi bi nekako znali kaj privarčevati. Naprimer, za pripomočke, ki dajo samo lepši izgled. Naprimer, odpovedali bi se AMG paketu, ki stane 3000 evrov in pa platiščem za 1000 evrov. No, odpovedali bi se tudi paketu Energizing. To je tisti sistem, ki v avtu ustvarja prijetno vzdušje. Se pravi tako, da nam okoli sebe, da nas obda s prijetno svetlobo, modro, oranžno, rdečo, vijolično in pa da nam predvaja prijetno takšno uplifting glasbo. Ampak ne vemo, ali smo v tem času vozili GLB premalo v stresu, nekako na nas ni imelo posebnega učinka. No, odpovedali bi se tudi temu ključu. 100 evrov je vredno to doplačilo. Seveda, ta ključ je zelo ličen, ampak kot pravi moja žena, ključ moraš dati v torbico in pozabiti nanj. Ne boš ga gledal. No in menimo tudi, da v praksi Mercedesova asistentka, to je tista, ki se oglasi, ko rečeš "Hey Mercedes, What do you want to do? call David Shawley, How can I help you? call David Shawley, Please say the name. David Shawley, Can you say that again, please? David Shawley." No, vsekakor je veliko lažje uporabljati tiste asistentke, ki so na naših telefonih, naprimer Appleova Siri. Z njo se dejansko lahko že pogovarjaš. No, v tem pogledu je Hey Mercedes zgolj robotka. Ampak pustimo. Nikakor pa se ne bi odrekli matričnim žarometom. Te tudi v praksi delujejo vrhunsko. Vedno svetijo z dolgo lučjo, ampak nikakor nobenega ne zaslepijo. Tudi v praksi, ne samo v teoriji. In zdaj smo prišli na področje, kjer pa Mercedes zares blesti. Na področje asistenčnih sistemov. Vse bi imeli. Delujejo izvrstno, no, relativno izvrstno. Ne smemo pozabiti, da so to asistenčni sistemi, ki včasih potrebujejo popravke, voznikove popravke. No, kako zelo kompetentni so že Mercedesovi asistenčni sistemi, vam lahko pokaže ta primer. Namreč, v vodicah sem vključil aktivni tempomat in ga izključil pri 4. semaforju v Celovcu. Vmes sem ga moral samo enkrat prekiniti in to je bilo takrat, ko sem na meji pokazal dokumente. Potem
sem ga pri 4. semaforju pa izključil, zaradi tega, ker sem se ustavil na rdeči luči kot prvi v vrsti. No, vmes je avtomobil samodejno upravljal z mojo stopalko za plin. Prilagajal se hitrostnim omejitvam, prepoznaval je prometne znake, prilagajal se tudi krožiščem, križiščem, zaznal je ovinke in ustrezno zmanjšal hitrost. Lahko rečem, da je dobro reagiral tudi glede na to, kako sem želel voziti. Se pravi, ko sem imel vklopljen program Šport, je ovinke speljal hitreje, kot pa takrat, ko sem imel v programu Comfort. In ko vmes zapadel dež, je to znal tudi upoštevati. Ampak vseeno, ne pozabimo, to so asistenčni sistemi in en sam dober primer še ne pomeni, da lahko avtomobilu 100% zaupate. Namreč lahko vam dam tudi primer, ki pokaže ozko grlo. Manjkajo podatki, recimo v navigaciji, kje so naselja, kje so omejitve, in v tem primeru se avtomobil zanaša predvsem na tisto, kar vidi, kar prebere. Se pravi, ko je zaznal naselje, je začel pojenjati hitrost. Ampak ko sem jaz iz 90 spustil na 50, sem bil že globoko v vasi in na začetku vasi so bile hiše levo in desno in vsekakor sem vozil bistveno prehitro tam. In zato je bilo potrebno moje posredovanje. Kaj na koncu reči kot povzetek? Odgovor smo vam dali že na začetku. Je res tako zelo vsestranski, je res tako dober? Ja, je. V teoriji in v praksi.